Tokrat smo šli na obisk kmetije Korenjak ali po domače pri Loških. Kmetija leži v Lazah pri Dramljah. Že na lokalni cesti nas vabi na dvorišče lepo urejena stanovanjska hiša. Dvorišče s starimi jablanami, obnovljen kozolec in velik hlev. Tako kot se spodobi za kmetijo, imajo tudi psa čuvaja in kar nekaj kokoši štajerske pasme, na kateri pazijo zelo lepi veliki petelini. Kmetija obdeluje 55 hektarjev obdelovalnih kmetijskih površin, katere velika večina služi za pridelovanje krme, krav, moznic. V hlevu proste reje redijo čredo pretežno črno-bele pasme. Molzejo dvakrat dnevno na molzišču z 6 stojišči. Da so jasli vedno polne, skrbi avtomat, ki krmo večkrat dnevno poriva proti kravam. Sistem gibanja tega avtomata je tak kot pri robotski kosilnici. Smer gibanja mu določajo tla za betonirane žice. Sedanji gospodar Martin je kmetijo prevzel pred 10 leti od očeta Ivana. Smo na kmetiji Korenjak v Dramljah pri Celju. Na naši kmetiji se ukvarjamo z živinorejsko proizvodno. Imamo v hlevu cirka 55 krav moznic z povprečno mlečnostjo tam 9000-9500, odvisno od leta, kakšne so vremenske razmere. Na naši kmetiji, naša kmetija že obstoja cirka dobrih 100 let. Kmetija Korenjak ima za seboj več 10-letni intenzivni razvoj. Gonilo razvoja je vsa leta predstavljala govedoreja. Oče Ivan se počasi približuje 80 letom, a je še vedno zelo dejaven. Ker ima za sabo zelo zanimiva leta dela na kmetiji, ko je bilo potrebno vsa opravila opraviti na roke, je v spomin na te čase postavil manjši kmečki muzej. Tu so predstavljena različna kmetijska orodja in stroji. Na naše vprašanje, kje največkrat najde male oglase za kakšno primerno kmečko starino, nam je kot izstopa odgovoril. V kmečkem lasu. Na kmetiji Korenjak bi radi v bodoče posodobili in razširili hlev za krave moznice in na tak način še izboljšali počutje živali.